Allora. Ok, zdaj pa mislim, da lahko začnemo. Vam najprej pokažem, kaj poslušamo. Danes bomo delali en tak ritmični zvezek. Kot sem rekla, je to nežanrska ritmična glasba. Ne vzeti to kot nek, mislim, nima veze ne s tehnom, ne z ničemer, je pa, spoznali bomo pa par orodij, ki lahko producirajo neke bite ali pa neke ritmične sekvence ali pa tudi kakšne šumčke. Pa bi vam kar pokazala po vrsti zvoke, ki jih bomo naredili. Evo, tole. Se pravi, kot rečeno bomo delali ritmični zvezek, kjer imamo več tolkal, več oblik tolkal, oblikovanih v enem modulu, ko se mu reče snare drum, v katerem lahko naredimo različne zadeve, nek tak recimo bas, pa neko snerasto zadevo, pa nek malo bolj sub, pa poudarjen sub, pa recimo neke palčke. Pa en ritmičen del, ki ne sledi čist perkusivnosti, ampak recimo dela nekaj drugega zraven v podobnem ritmu. Zdaj pa greste kontrol N in naložite svoj vnaprej shranjeni ta default zvezek, ki smo ga nastavili že na zadnje. Tukaj imamo VCA Mix, Scope, Audio 8 in Recorder, se pravi, da imamo celo povezavo, kako audio spravimo ven iz VCV-ja v vaše slušalke. V slušalke to spravite tako, da nastavite ali built-in output za te, ki delate na slušalkah. Za tiste, ki imate pa zvočno kartico, pa izberete zvočno kartico. V mojem primeru je to MixPri. Prvo stvar, ki jo bomo danes naredili, bomo namesto tega osnovnega VCA miksa, bomo dali, ker gremo z miško gor in stisnemo backspace, s čimer zbrišemo VCA mix. In dodamo en mikser, ki je malo bolj obogaten, ki ima več kanalov, kar pomeni, da bomo več različnih zvokcev lahko noter peljali. In mu rečemo Mix 8 v iskalniku in ga dodamo. Mix 8. To ste si verjetno že nastavili. Moram samo pogledati. Če imate kakršnokoli vprašanje, me lahko kadarkoli vmes prekinete. No, Mix 8 nam bo omogočal, kot že samo ime pove, 8 kanalov. Gremo iz levega kanala v levi in skopa, iz desnega kanala v desni in skopa. Potem bomo pa tako, kot smo že tudi prej, poskušali dati srčni utrip celem patchu. En modul, s katerim smo se že spoznali, clocked. Ta ima osnovni clock, osnovno urico, ko jo nastavimo mečkano hitreje na 125 bpm-jev. Pa tudi malo različno razmerje teh bitov nastavimo mogoče krat 2, pa krat 16, pa deljeno z 2 bita. Potem prva stvar, ki nam bo delala neke vrste ritmični impuls, bi bil en modul, ki se mu reče topograf. Topograf je, tako kot že sam opis piše, nek avtomatični bobenski stroj oziroma drum machine,
ki je sicer originalno v fizičnem modulu je od Mutable Instruments. In tu lahko nadziramo, koliko gostote nekega ritmičnega impulza bomo peljali naprej. Se pravi, ta zadeva samo po sebi že generira impulz, ne generira pa samega avdio zvoka. Avdio zvok nam bo pa generiral en modul, ki se mu reče snare drum. In snare drum od Hore ima to opcijo, da lahko z različnimi nastavitvami tona, razpadanja in noiza, se pravi hrupa ali belega šuma, lahko dobimo zelo raznolike neke ritemske strukture. Gremo kar povezati te module med sabo. Najprej moramo topografu, tukaj, če odzgori levo pogledamo, kaj belo piše clock, sem moramo peljati neke oblike clocka in jaz predlagam, da dokaj hiter clock peljemo notri. To je ta krat 16 iz naše urice. In potem tukaj vidimo, da imajo poleg triggerja, ki je output, je še neka reč, ki se ji reče akcent in ta daje ritemskem, nekem perkusivnem zvoku, ne sam oster, recimo impulz, ki bi ga pošiljal clock, ampak mu doda še neko razširjeno, recimo audio funkcijo zraven, oziroma na tej točki še signalno funkcijo. Da pa bi sprožili ta proces, pa moramo določiti določeno gostoto, kot sem že omenila, in to naredimo na ta način, da control voltage peljemo iz neke druge mašine, ki generira gate. Se pravi, ta stvar sama po sebi ne bo delala, če ji ne pošiljamo vsem poleg clockta, ki nadzira, na kakšen način se ta dogaja, ta frekvenca. Sekvenca ritmiziranja dogaja, moramo še vnašati nek signal, ki bo rekel dejansko, zdaj pa to trigaj, ne? In predlagam, da dodamo en modul, ki se mu reče segment generator. Čakaj. In ta je recimo v opisu piše, da je function generator, envelope generator in hardware clone. To je zelo dokaj kompleksna mašinca sama po sebi, ker mislim, da je Omri Cohen objavil prav en video, ki samo razlaga funkcije, ki jih lahko s to mašinco dobimo, ker je kar kompleksno vedeti, kako moraš nastaviti, da dobiš te različne funkcije, kdaj je ta mašina samo gate, kdaj pa je recimo envelope generator in ena fora, kjer te različne funkcije nastavimo, je, da na te črne pikice, kjer piše stage one type, stage two type, tu, če kliknemo, se barva te lučke spremeni in te zadnje štiri lučke nastavimo na rumene. Pri prvih dveh lučkah pa ta gumb nekaj časa držimo tako, da začne zelena utripati. De facto, kar omogoča, s čimer v tej mašini spreminjamo različne nastavitve, je prav s tem, da operiramo s tem stage gumbki. Če samo kliknemo, dobimo rdečo, zeleno ali pa rumeno lučko, če pa dalj časa držimo, dobimo pa rdečo utripajočo, zeleno utripajočo ali rumeno utripajočo lučko. Te sliderje bomo nastavili majčkeno nižje, zaradi tega, da bo procent impulza, ki ga bomo pošiljali ven, nekoliko manjši.
in v gate od te mašine, se pravi, ta segment generator moramo tudi z nečem sprožati, zaradi tega, ker sam po sebi sicer dela nekaj, ampak ne bo dobil tega osnovnega signala, tako da tudi njemu moramo pošiljati neke vrste informacijo, in v tem primeru bi predlagala, da damo deljeno z dva clocked, nekoliko bolj upočasnjen ritem iz naše urice. Potem pa izkoristimo te segmente, ki vidimo, da se prižigajo in ugašajo, se pravi, se sprožijo samo, proces se sproži samo vsakih toliko časa. In predlagam, da ta mogoče četrti segment peljemo v bus density input od topografije. In zdaj vidimo, da se vsakih toliko časa lučka na bus density inputu sproži in se sproži od 0 voltov do 9, od 0 voltov do 8 voltov. Se pravi, da je neke vrste trigger to. In isto naredimo s petim izhodom, ga damo pa v snare density input. Za to zadnjo, kjer bomo pa imeli hi-hat, se pravi ta c-c-c, zvok, ki dodaja majčkeno širine našemu perkusivnemu zvoku, našim tokalom, damo pa ta osnovni clock 125 BPM-jev. Zamislim, da imamo to povezano. Zato, da bi aktivirali gostoto, moramo tudi malo spremeniti nastavitve na tem rdečem, oranžnem in rumenem gumbku v topografiji. Se pravi, damo topografiji rdeč gumbek malo na levo, desen swing malo na desno in mislim, srednji malo na desno in desni recimo še malo bolj na desno, tako do enih urice tri ali pa malo manj. No, zdaj imamo osnovni ta signal, smo pripeljali v topografiji in zdaj gremo iz topografija v snare drum in pazimo, da damo, vidimo, da se nomenklatura, se pravi poimenovanje določenih outputov in določenih inputov se pogosto ujema in najbolje je, kadar recimo ne poznamo nekega modula, je fino, da vsaj približno poskušamo slediti nomenklaturi. Govorimo o tem, da recimo, če imamo na topografiji clock, to nam pove, da ne smemo v ta clock peljati ravno karkoli, ampak dejansko nekaj, kar je clock output, se pravi izhod urice v vhod urico. In na enak način gremo iz topografija, gremo iz izhoda triggerja oziroma sprožilca v vhod triggerja oziroma sprožilca tega snare drama in enako iz akcenta ponovno v akcent. In zdaj poskušamo, če nam bo to proizvajal zvok in gremo iz izhoda, mogoče najprej v input in vidimo, da nam ne dela, samo malo. A ja, seveda, run. Oh, sorry. Že parkrat sem na isto zadevo naletela. Vsak modul ima neko specifiko, pa je včasih si malo težko zapomniti, kaj točno je tisto, kar ga dela do tega, da dela. In v primeru topografa je, da moramo sprožiti sam proces s tem, da aktiviramo to rdečo lučko, ki se ji reče run, se pravi, s tem rečemo, aha, zdaj pa igraj. To pomeni tudi, da jo zlahka ugasnemo in to je na nek način uporabno, ker je že vgrajeni mute gumbek na nek način v tem modulu. Pa poslušamo, kaj smo naredili. Ma je ki kar boring, malo je repetitivno, malo je tak športna napoved, pa malo smo v planici, pa tako da bi bilo fino, da naredimo tole malo bolj glasbeno, pa damo
starega osumljenca, recimo mečkano enega delaya, pa damo samo na levi input tega delaya, damo iz outputa, iz snare drama, gremo v levi input plato delaya, pa gremo iz levega outputa ven, zdaj smo pa dobili nekaj malo preveč prostorskega, pa malo ukinemo nastavitev wet, se pravi wet, tisto, kar je moker, ta delay zvok mečkano ugasnemo, pa malo tudi spremenimo mogoče velikost prostora, pa decay malo ugasnemo, da ne bo toliko dolg razpadov, ko vsem hočemo imeti mal bolj punchy zadevo, ne? Da se lih ne razliva čist povsod. Ja, to bo kar v redu. Potem pa zdaj nastavimo, tukaj pri outputu piše, da je to bas, ne? In zdaj to se ne zveni ravno najbolj basovsko in bas s tem, s to perkusijo dobimo s tem, da na snare drumu tone zmanjšamo, ne? In... Sem kuli bi rabil, da bi se delal zapiske. Prosim? A je nekdo nekaj rekel? Sorry, jaz nisem bil mutan, ko sem se prijavil. Aha, sorry. Ok. V glavnem zvok tone, tudi kakor neke vrste višina tona, ne? To spravimo malo nižje, da dobimo malo bolj basovski zvok, pa mogoče inverter tudi damo malo nižje, pa seveda ukinemo noise, ne? Ker tu nam noise vedno dela nek ta razpršen zvoket zravn, tako kot pri snare-u. In če zmanjšamo noise, dobimo malo bolj ta bobenček, malo bolj bas bobenček. To malo po okusu še nastavite, lahko naredite precej drugačno, kakšen level še malo pogledate. Decay recimo, če dvignete decay, dobite malo bolj tako višji ton, ki ni odvisen od tona, ampak je odvisen od tega, kako dolgo razpada ta zvok, ne, pri pitch decayu. Če dam decay višje, dobim malo bolj ta palčkast. Malo bolj palčkast, lep zvokec. Zdaj pa naslednja stvar, ki jo naredimo, isto, pravzaprav tukaj imamo še dva outputa iz topografije, ne? Pri enem, če gremo na ta sivi input, piše, da je snare density input, pri ta tretjem je pa hi-hat. Tako da bomo po čist istem postopku, kot smo naredili zdaj ta bobenček, lahko naredimo tudi snare in hi-hat in sicer ponovimo modul snare drum in če se spomnite, to naredimo tako, da gremo z miško na snare drum, pa gremo kontrol oziroma cmdd in nam sistem sam naredi že kopijo tega, tega modula. In ponovno gremo v topografi, iz topografi trigger snare outputa v trigger in od snare drama in akcent snare output v akcent snare drum input in potem gremo iz outputa v nov kanal na našem mikserju in zdaj smo dobili identičen zvok, razen minus reverb, ne? Od platoja, ker nismo še čez plato peljali, ampak je pravzaprav identičen zvok. In da bi dobili drugačen zvok, potem moramo ponovno te nastavitve na snare drumu spreminjati. Se pravi, tone, če hočemo eno tako malo bolj palčkasto sekvenco dobiti, potem zvišamo tone, zvišamo tudi malo pitch FM, zvišamo envelope, pitch decaya in zmanjšamo mogoče decay malo.
Noise lahko popolnoma ukinemo, pa mogoče še malo high pass, pa akcent lahko se še malo igramo. Zdaj, vse te opcije imajo, kot vidite, tudi CV input. In recimo zadnjič smo se igrali z enim CV generatorjem, mislim, da je digital generator. In tistega bi lahko uporabljali za to, da bi v živo še modulirali in spreminjali samo kvaliteto teh sekvenc. Na tej točki tega ne bomo delali, ampak to lahko stestirate kasneje, da date nek generator control voltage-a in potem ta control voltage peljete vse te nastavitve, kjer imate inpute in potem vam v živo, tako kot neka namišljena roka spreminja v živo te nastavitve. Pa mogoče zbrišemo zdaj ta output v mikser, pa gremo tudi te palčke peljati čez delay, se pravi, damo output iz snare drama od snara, damo v desni input platoja. In iz desnega inputa, iz desnega outputa platoja v naš mikser imamo malo bolj, recimo, prostorski zvok. To je mogoče malo kičasto, ampak če vam paše, lahko to uporabljate, če ne, pa vam tudi ni treba. Zdaj za tretji snare drum gremo isto iz hi-hat output v trigger input tretjega snare druma in hi-hat accent output v v snare drum accent input in potem iz outputa kar direktno v input našega mikserja. V tem primeru pa dvignemo noise, zaradi tega, da dobimo malo tega akcenta, tega noisy akcenta, pa mogoče tone zelo zvišamo, zaradi tega, da dobimo te višje frekvence. Modulacijo lahko tudi malo zvišamo, znižamo decay. Tako malo se igramo, mislim, kaj vam bolj paše. Pri tem belem šumu je mogoče fino tudi dvigant level, zaradi tega, da imam majčkeno tega poriva pri udarcu, da se sliš mogoče malo bolj naravno. Ok. Zdaj bomo pa vzeli eno reč, ki se ji tudi reče, ki tudi dela neke vrste drumsov oziroma neke vrste bobnov. Trumor 2. Trumor 2 je pa sam po sebi že sintetizator bobnov. To pomeni, da ni tako kot topograf, ki daje samo impuls, pa potem rabimo nek modul, ki dela pravzaprav audio signal, ki prevaja v audio, ampak je to že vse vključeno noter. In v Trumorju, v sintetizatorju drumsov, zakaj govorim angliško? V sintetizatorju bobnov, kot pri drugih modulih, se pravi, da bi jih sploh sprožali, moramo pripeljati noter neke vrste gate. V tem primeru bomo clock iz prvega kanala našega clock, ki je krat 2, peljali v drum in potem output peljemo v naslednji četrti kanal našega mikserja. Zdaj, da bi lažje poslušali, kaj delamo, vam priporočam v tem mikserju, vidite, da so tukaj neki gumbki, ki se jim reče mute in če stisnemo na prvih treh kanalih mute, potem bomo dobili
samo ta kanal, ki smo ga nazadnje pripeljali noter. In zdaj ta kar dolgočasen in repetitiven, zaradi tega mu mogoče lahko damo nekaj, čemur se reče switch, sequential switch, se pravi sekvenčno stikalo. Najdemo ga preko, čakaj, številka 4, samo da vidim, 4:1, sekvenčno stikalo, sequential switch, to je že nastavljeno od VCV-ja. In ta nam lahko neko sekvenco razdeli, da se nam ne oglasi vsakič, se pravi ni tu, ampak bo recimo vsako tretjo sekvenco se prepeljala noter. Ravno tako isti klok peljemo noter v sekvenčno stikalo, kot smo ga peljali v drum sintetizator, se pravi ta iz prvega kanala, ampak potem output drum sintetizatorja peljemo v recimo tretji kanal tega sekvenčnega stikala, pa nastavimo sekvenčno stikalo, da upošteva tri sinkopiranje treh udarcev. In če zdaj damo output, vidimo, da se bas oglasi samo vsakič tretjič, tako da ima neko mal, recimo mal bolj umiljeno dihanje. Tukaj bi seveda lahko tudi kakšen randomizator dal, kjer bi nam stvar mogoče še mečkem bolj razpadala, ampak to mogoče kdaj za drugič, da ne bomo čist predolgi. Pa zdaj, če poslušamo vse skupaj, vidimo, da je bas malo tišji od drugega, zaradi tega mogoče druge kanale lahko na mikserju malo zmanjšamo, da bas pride malo ven, pa jih malo uskladimo med sabo. Kaj bi še naredile? Imamo mogoče še kakšno, mogoče je fino dati še kakšen ritemček zraven, zaradi tega, ker imamo zdaj dokaj tak, se še kar fino giba, ampak je vse en mečkano taka izštevanka. Pa da bi recimo to se izštevanko malo prostorsko oplemenitle, lahko mogoče dodamo pri samih kanalih eno reč, ki se mu reče eighth word, oziroma to je attenuator, oziroma ošibilec, ki daje ven neko konstanten signal, in s tem bomo lahko recimo prostorsko penale levo, desno te naše štiri kanale, ki smo jih zaenkrat napile. Tukaj na peningu pri samih kanalih sem že nastavila malo levo, malo desno gumbke. Peljala bom od outputa 1, 2, 3, 4 v pening od mikserja 1, 2, 3, 4 kanale. In potem nastavim, koliko procentov gaina od CV-ja, ki ga bom noter pošiljala v attenuator, mi bo vsak kanal sprejemal. In dam eno malo v levo, eno malo v desno, v plus, eno čisto plus. To je pravzaprav, kakor nam paše, to ni neka eksaktna zadeva, to se potem lahko igrate. In da bi pa ta attenuator sprožile, mu moramo pa dati notri LFO.
In vzamemo kar navadni LFO v iskalniku od VCV-ja. Da bi LFO sploh sam po sebi lahko karkoli delal, mu ponovno moramo peljati klok. Če recimo ponovimo od zadnjič, če imamo nek VCO, zbrav nek oscilator, pri VCO-ju je vedno en input, ki se mu reče volt per octave. In kadar hočemo sprožiti VCO, moramo vedno dovajati nek volt per octave. Pri LFO je pa to clock. Moramo dodajati nek clock, zaradi tega, da LFO sploh sprožamo. In potem damo raznolike, recimo, outpute od, recimo, trikotnik iz LFO-a peljemo v prvi kanal attenuatorja in kvadrat, se pravi square, v drugi kanal, potem pa iz tretjega kanala peljemo tudi v square, v kvadrat in iz četrtega kanala v trikotnik. Potem pa damo full suite, mogoče nastavimo malo levo-desno. In zdaj bi se nam moral malo prostorsko penati ta zvok. Okay. To bi nam moralo sprožati, mečkano prostorske slike pri naših bobenčkih. Zdaj pa za proti koncu bi pa vzeli še en VCO, da še malo plemenitimo ta dokaj tak izštevanski zvokec, ki smo ga zaenkrat naredili. Vzamemo en modul, ko se mu reče Even VCO. In ta je, evo, ta je od Befakota, Miha, ki si omenjal Befako in njihove module. Ta je zelo lušten VCO. Pa recimo, da damo noter, tako kot sem rekla, prej pri ponovitvi, da bi sprožali VCO, moramo v volt per octave pripeljati neko zadevo. In jaz predlagam, da mu dovajamo eno reč, ki se ji reče constants. In constants je pa modul, ki oddaja konstantno voltažo na neke intervale. In tukaj vidimo, da ima 12 intervalov in vsak od teh intervalov bo dal neko drugo konstanto. In iz tega semitone, recimo generatorja, bomo recimo ta semiton generator bomo ponovno peljali v switch, torej v sekvenčni switch, ki nam bo dajal različno sekvenco, se pravi, da ne bo ritemček popolnoma fiksen, to je neke vrste random, ne ravno random generator, ampak neke vrste randomizirano funkcijo bomo s tem naredili. Switch, kot že rečeno, tukaj odzgor ima clock in switch v tem stikalu rabimo dovajati nek clock in bomo vzeli kar clock iz prvega kanala, clock 1 iz našega clock generatorja. In potem peljamo v ta sekvenčni, v to sekvenčno stikalo
Recimo kar naključno iz Konstanca, recimo kanal 2, pa recimo kanal 4 v dvojko, pa kanal 7 v trojko. Pa tu pri korakih v sekvenčnem stikalu nastavimo na tri korake, tako da nam bo nekako sinkopiran ritem delalo in ta output bo zdaj generiral nam ta volt per octave, ki ga dovajamo v even oscilator. In če nastavimo tukaj gor, se spreminjajo sinkopirano signali. Pa mogoče pri even VCO-ju nastavimo oktave na 16, skor dol. Potem pa lahko peljemo praktično kjerokoli od teh outputov, pa bi predlagala, da bi najprej šli skozi filter, tako kot smo tukaj šli čez tale reverbek, da gremo najprej čez filter, pa potem šele čez output. In ta filter je tangens. Tangensu se reče Steiner Park filter, to so eni, ne vem, ko poznate to analogno elektroniko, ampak mislim, da v, ne vem, 70-ih ali 80-ih so izdali eno tako prav večjo mašino, ki je imela ta nek cutoff, rezonanco in drive, pač ful lepa zadeva. In mi jo imamo tukaj v obliki digitalnega modula in peljemo mogoče kar se pravi sawtooth v low pass filter tega tangensa, pa mogoče cutoff malo znižamo, pa rezonanco malo zvišamo, ali pa bomo to naredili pol, da slišimo, kaj se nas podigava. Se pravi, gremo iz outputa v naslednji peti kanal teh naših drumsov. In smo zdaj dobili neko tako, niti ne perkusivno, ampak neko tako mogoče malo melodično, konstanto, ki se dogaja vsakih tok časa. In zdaj mogoče malo znižamo cutoff, pa zvišamo rezonanco, pa če zvišamo drive, recimo drive zvišati se zelo lepo sliši, sploh če v drive damo nek CV, ki nam drive odpira pa zapira. To je mogoče nekaj, kar lahko sprobate sami. Pri vsakem tem CV-ju imate ponavadi še en dodaten gumbek, recimo tukaj je drive modulation in če je ta nastavljen gor na pokončno, modulacije ni, če postavite na negativno ali pa pozitivno, se pa modulacija dogaja. Ok. Ok, še vedno se sliši dokaj tako kot neka poštevanka, ampak zdaj, če se naprej igrate z vsemi temi, mogoče malo znižamo tole, zadnji kanal. Zdaj, če se igrate z nekimi nastavitvami, ki smo jih zdaj se v glavnem sam dotaknili, pa malo sem upozorila, kjere lukne so za CV-je, kjer lahko recimo nek CV generator noter peljete in če bi sprobale vse te CV generatorje, se vam potem sama ta sekvenca, ki je sorazmerno dolgočasna sama po sebi ali pa nekaj tako posebnega, se vam lahko v času začne generirati in lahko z dovajanjem različnih teh CV-jev dobite malo bolj bogato zvočno sliko. Jaz mislim, da bi za danes na tem mestu končala. Spoznali smo par generatorjev bobenčkov ali pa prekusivnih zvokov,
za kateri mislim, da mogoče kot samostojni peč težko delujejo, je pa fino uporabiti enega ali pa dva v nekem drugem peču za nek akcent ali pa za nek ritmični poteg ali pa drive, ki ga vaš komad lahko ima. Se pravi, lahko imate neko dokaj drovni, repetitivno sekvenco in če imate zraven nek tak ritemček, vam bo recimo tak ritemček dal malo drive v vaš zvezek. Thank you.